Zaradi napovedanih obilnih padavin, te so se uresničile šele ob začetku razhodne na Čatežu pod Zaplazom, se je pohoda udeležilo trikrat manj pohodnikov od pričakovanj. Samo vremenarje so nas malo zmotili, ker so preveč črnogledo napovedovali. Prvo leto je bilo tako bolj blatno, to letos pa enkratno, brez vse pohvale. Ja, jaz sem zdaj ene štirkrat sem šel po tem pohodu in moram reči, da sem zmeraj prav fajn se imel, no, je veliko postojank, ne. Kljub temu, da je bil pohod najslabše obiskan v zadnjih 15 letih, pa so bili organizatorji zadovoljni. Izredno sem zadovoljen, kajti prišli so pohodniki, res tisti pravi pohodniki, ki jih ničesar ne zaustavi. Popotovanje po Levstikovi poti od Litije do Čateža sicer ne predstavlja samo rekreacijo, ampak tudi duhovno pot, je izpostavil letošnji slavnostni govornik na razhodnji. Ko iščemo naše korenine v kulturi, iščemo povezave z našimi pomembnimi ljudmi, ki so tukaj živeli. In potem snujemo tudi prijateljstva za naprej. Dogodek so s kulturnim programom popestrila domača društva, ki se jim je pridružil Mito Trefalt.